Spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, dobro večer. Avstrijski časopis Die Presse je v ponedeljek poročal, da naj bi Europol med državami, kjer so vadišča teroristov, omenil tudi Slovenijo, pri čemer je omenjal osamljen objekt v gozdu v okolici Ljubljane. Zdaj seveda Die Presse namiguje na to, da naj bi se skrajneži Islamske države urili tudi v Ljubljani oziroma v bližini Ljubljane. Die Presse sicer navaja, da Europol uradno sicer ni dajal nobenih podatkov o centrih ISIS-a za urjenje v Evropski uniji, a časopis na svoji spletni strani poroča, da naj bi to pred kratkim odprto šengensko mejo na islamistična predavanja ali muslimanska praznovanja ob rojstvu otrok v Slovenijo prišlo več moških konvojih z avtomobili. Seveda, to je pretreslo domačo javnost, zato smo nocoj povabili seveda strokovnjaka z tega področja, gospoda Zijada Bečiroviča iz IFMS-a in pa seveda teologa gospoda Janeza Juhata. Dobro večer obema. Pa bi najprej mogoče, gospod Bečirovič, kako vi gledate na to, bi rekel, dosta alarmantno poročanje avstrijskega časopisa Die Presse? Ne? V bistvu odpira se več vprašanj. Očitno, da je prišlo do nekega dogodka. Ta dogodek je lahko zbiranje, lahko kakšna druščina, ki se zbira v tem objektu, ker gre za državni objekt. Ampak v bistvu skrbi me, da če res držijo trditve, na kateri se sklicuje avstrijski novinar oziroma na varnostne organe Republike Avstrije, da Avstrija ni opozorila oziroma obvestila Slovenijo, če ne že Slovenijo, potem Europol ali kakšno od vodečih obveščevalnih služb, glede na poročanje, v tej druščini naj bi se nahajali tudi državljani Republike Avstrije, kar pomeni, da je s tem neposredno ogrožena Republika Avstrija. Tega v tem ni mogoče zaslediti ne strani Avstrije, ne strani slovenskih varnostnih organov. Potem se odpira naslednje vprašanje. V Sloveniji, ki je gosto poseljena država in dol pri Ljubljani, ki je dejansko sosedna občina, mestne občine Ljubljana, karkoli izvajati urjenja z orožjem in ali manevarsko ali bojno orožje, dejansko je dobesedno neizvodljivo. Znači, obstaja, ne moremo reči čisto strokovno, da se to ne more zgoditi, ampak obstaja mala verjetnost in ta mala verjetnost je v bistvu bolj naklonjena temu, da ta dogodek v takšni obliki, koji ti poskušajo predstaviti v Avstriji, dejansko se ni zgodil tu. Namreč, obveščevalni podatki vodilnih služb opozarjajo, da z Balkana glavno zbirališče takšnih in podobnih, ki jih karakterizirajo v tem članku, prav se nahajajo v Avstriji. Tako da je Avstrija središče takšnih dogodkov in v bistvu me ne preseneča, da ena država v sedanjem kontekstu potika drugi državi. Mislim, da v tem primeru gre za očitno potikanje naše prijateljske, sosedne, zavezniške, partnerske države Republike Avstrije, Republike Slovenije. Razloga za to je veliko, ampak mislim, da te trditve v bistvu ustrezajo omenjenemu dogodku. Danes ravno na tej okrogli mizi, ki ste jo vi vodili, v bistvu pri vas, ne, o oboroževalni tekmi na Balkanu je, mislim, da gospod Čaleta ravno... Doktor Grošelj. Doktor Grošelj, ne, se pravi čujem, ja. Je omenjal pač en kontekst, ne, da je isti časopis, ki je vlasti istih lastnikov, to se pravi in Kurirja v Srbiji, ki je prineso takrat to afero povezano z prisluhom v Piranskem zalivu, ne v Piranskem zalivu, ampak z arbitražnim sporazumom, da gre za pravzaprav za isto zadevo in iste časopis, iste lastnike in podobno zgodbo, v bistvu vezano na prisluškovanje, ker pač tam po poročanju teh nemškega časopisa naj bi na vzočnosti salafistov iz Nemčije, Luksemburga, Slovenije in Avstrije naj bi se radikalizirali, razpravljali in vadili s streljnim orožjem, dovozne ceste, naj bi za usposabljanja so varovali stražarji v ozadju poligona. Za džihadiste pa naj bi bila salafistična zveza iz predmestja Ljubljane, ki je že več skrajnežev domnevno spravila na področje Iraka, Sirije. To piše Die Presse. Jaz mislim, da v bistvu vse v zadnjem letu
javno opozarjam, da je prišlo vdora v varnostni sistem Republike Slovenije. In sem omenil različne razloge in segmente, v katerih je prišlo do vdora v varnostni sistem. Tudi to dogajanje, ki nam se zdaj dogaja, je dejansko tudi posledica slabega varnostnega sistema. In našega varnostnega in obveščevalnega sistema, tako da v tem kontekstu tudi kritike morajo sprejeti tudi pristojne inštitucije v Republiki Sloveniji, ker to ni prvič. Vedno se nekaj dogaja, pa ta skandal samo z arbitražo je dejansko pokazal, da inštitucije ne funkcionirajo. A je kdo, a je tožilstvo recimo začelo kakšen sodni postopek, oziroma ne sodni postopek, ampak predkazenske preiskave, kdo je pripeljal do takšne situacije, da se ogrožajo strateški interesi države, ker arbitražna odločitev in odločitev sploh arbitraže je strateški interes Republike Slovenije, to je stik z odprtim morjem. Nihče ni odgovarjal na podlagi tega, kdo je v bistvu nezakonito prisluškoval, kdo je posredoval kakšnekoli podatke naprej, kar bi lahko škodovali interesov Republike Slovenije, tako da v tem kontekstu moramo razumeti tudi ta dogajanja, ki se omenjajo v tem članku avstrijskega časnika Die Presse. Gospod Juhant, zdaj seveda, če bi te informacije nekako držale, ne, bi pa bila to neka nezaupnica slovenskim varnostnim organom, če bi morali zvedati od neke druge službe, da so pač tako rekoč v bližini Ljubljane pred 2 leti, ne, sicer je to in še prej bili zelo, bi rekel, ljudje iz ki spadajo pač v najožji krog vodstva ISIS-a. Omenja se gospod Mirsad Omerović, ki ga je v Avstriji doletela ta zaporna kazen, se naj bi v neki dunajski džami novačil mlade muslimane za boj v Siriji. Ne? Po teh podatkih avstrijskih naj bi rekrutiral 14 muslimanov oziroma celo več 100. Kaj pravite na to? Ja, vse te stvari, kar je bilo zdaj rečeno, kar ste vi rekli, recimo, seveda postavljajo veliko vprašanj na najprej seveda na samo državo Slovenijo, na njene organe in tudi seveda na varnostne organe naše republike. Varnostno obveščevalna služba je služba, ki je v interesu narodnih interesov, to so pravi interesov naše države, in je seveda tudi odgovorna, da svoje delo ustrezno opravlja. Imamo pa seveda tudi vse druge organe, ki so za to zadolženi, zato je treba to gledati najprej z tega vidika in mislim, da je to pomembno vprašanje. Zadnje čase vidimo tudi z samo interpelacijo za ministra za zunanje zadeve in vse druge stvari. Nekako kažejo, da je vendarle marsikaj tu narobe. Jaz seveda težko ocenjujem, ker sem preko o teh stvarih informiran samo skozi medije in tudi tu veliko krat človek se ne more zanesti in pravkar ste povedali tudi za avstrijske medije, kako je ta zadeva in seveda v tako kompleksnih zadevah, kot jih imamo danes, je pa to izjemno izzivalno vprašanje in tudi izjemno zahtevno. Vsekakor pa kot državljan pričakujem, da bodo ustrezni organi seveda temu primerno reagirali. Če je nekaj res na tem, potem bi gotovo, kakor je že kolega prej lepo rekel, bi avstrijski organi bili dolžni seveda takoj sporočiti, našim organom in bi se te zadeve seveda že zdavne lahko reševale in uredile. Ali pa spremljale. Seveda drugo pa je, kar je pa seveda tukaj v zadnjem času in mislim, da na to bomo morali tudi biti vedno pozorni, je pa kompleksnost teh vprašanj, ki se je sedaj pojavilo. In mislim, da ta kompleksnost tudi vedno znova povzroča marsikje nervozo, povzroča tudi veliko krat
nervozo pri tistih ali pa pri nas vseh, ker nismo dovolj pripravljeni na ta položaj. Namreč marsikje lahko, če pogledamo vse te stvari, ki se dogajajo zdaj, recimo meje se zapirajo, ljudje so vedno bolj nestrpni, pojavljajo se seveda poleg terorističnih tudi drugi problemi z prihodom teh beguncev, ki so, seveda ti problemi so povezani tudi z nekim novim kulturnim položajem Evrope in seveda to vse skozi in vse bolj ljudi izziva, da poskušajo včasih tudi delati nekontrolirane korake. In to je seveda nekaj človeško razumljivega. Mi vsi smo v težavah, ki jim nismo dorasli, veliko krat v nevarnosti ali da pobegnemo od težav, da se poskušamo nekako rešiti tako, da napademo neke potencialne možne sovražnike ali pa da poskušamo seveda mirno reagirati in se zdi, da tudi v naši državi, pa žal tudi v širšem evropskem prostoru, temu ni tako, da bi nekako se politika primerno organizirala, da bi poskušala tudi ustrezno reagirati na te probleme in se seveda s tem tudi realno pripraviti na izzive, ki nas čakajo. In seveda vse to je v igri, po mojem, v teh procesih in seveda to je zelo zahtevno vprašanje. Danes je recimo samo ena taka ilustracija, recimo z starimi časi, danes je god svetega Tomaža Akvinskega, on je v 13. stoletju se tudi srečal z islamom in seveda tudi z judovsko vero in je poskušal na podlagi različnosti teh ver po razumski poti nekako najti neko ustreznost, kako te razlike premagujemo, da pridemo do temeljev Boga. In mislim, da je to danes tudi zelo velik izziv ponovno in zato seveda je potrebno, da posebej razumniki poskušamo vendarle tem stvarem pristopati racionalno. Žal pa se tako v naši politiki, v medijski stvarnosti in vse posod poskuša nekako zadeve rešiti tako, da poskušamo recimo omalovaževati predloge, kot je recimo to, da je pri nas zdaj bil predlog od opozicijskih politik, da se uvede narodna garda, recimo, ali da se uvedejo strožji ukrepi in podobne stvari. In vse to so stvari, ki bi jih morali v takih trenutkih vendarle obravnavati bolj resno in se teh stvari lotiti stvarno v trezni debati. Seveda ljudje, politiki, tudi veliko krat pa poskušajo včasih tako ubrati kratkoročne poti, ki pa niso v službi narodnih interesov. Seveda pa, kar pa zadeva aktualno politiko, na vseh področjih ta pa je seveda dolžna, tako seveda varnostno-obveščevalne službe, kakor tudi vse ostale pristojne službe, kot so izvršna in seveda tudi ostala oblast, da te stvari zasleduje in poskuša tudi narediti sebi in seveda s tem tudi nam čistega vina. Jaz bi dodal, mogoče, kot pravi gospod profesor, seveda, da smo vsi zaskrbljeni kot državljani, ampak imamo zelo mlačen odziv oblasti na ta dogodek. To se mora razčistiti. Ne glede, kdo je udeleženec tega dogodka, a se sploh zgodijo, kakšne so posledice, sicer to bo hipoteka na državo Slovenijo, pa mogoče za eno skupnost, ki je manjšinska v sami Sloveniji. Jaz pričakujem od vlade, pristojnih organov, to je ministrstvo za notranje zadeve, obveščevalnih služb, da se zelo jasno raziskujejo, za kaj gre in da se to razjasni in slovenski javnosti in evropski javnosti. Sicer to bo močna hipoteka na Slovenijo, pa tudi na pripadnike ene manjšinske skupnosti, vsaj po številu. Mislite, da bi morali to za Avstrijci razčistiti do konca? Zelo jasno se mora razčistiti. Mi vedno vse dajemo pod preprogo.
Ja, tudi sestrina z vami, tudi zaradi tega, ker sedaj se bodo tudi glede begunske problematike zadeve zaostrile in če ne bomo imeli sosedom in seveda tudi s celotno evropsko politiko nekako razčiščenih odnosov, bo to vedno oteževalo reševanje konkretnih problemov in take stvari so vedno nevarno, da se potem očita, aha, vi niste sposobni recimo stvari reševati, torej bomo to poskušali na drugačen način. To... Mi vedno rešujemo stvari na pol. Znači, če je kdo udeleženec, nekdo ogroža varnost, on mora biti sankcioniran. Seveda po predpisih, ki to predpisujejo. Ampak, če nekdo prakticira religijo, ne glede to islam, krščanstvo, kakšna druga, na sebi specifičen način, to lahko dela v vsaki demokratični družbi s tem, da mora spoštovati ustavno pravno ureditev, kaj šele da ogroža varnost državljanom. Ampak to je naloga inštitucije, da vsem državljanom omogoči, da se dobro počutijo v svoji državi in da v bistvu veljavljajo tisto, kar si želijo seveda pod tem predpogojem. Zdaj, še največ zanimivo, ne, še največ informacij ne, smo dobili od islamskega teologa Alima Hasan Agiča, ki je bil ravno gost v ene od prejšnjih oddaj skupaj z gospodom Juhantom. Ne? Mi smo ga prosili, če bi danes prišel v studio, vendar pravi, da v bistvu včeraj je dal izjave, da pač enostavno ni šlo za nekakršno urjenje, ampak da so igrali košarko na momenti, nekaj pojedli, da ni bilo urjenja. In da je šlo je za navadno druženje, igrali smo košarko, nogomet in nekaj pojedli, ni šlo za nobeno urjenje, nobenega orožja ni bilo tam in nobene poti niso bile blokirane, kakor poročajo nekatere medije, pojasnil na vprašanje, ali so bili tam tudi ljudje s kakšnimi skrajnimi prepričanji, pa je odvrnil, da takrat niso imeli takšnih ekstremnih prepričanj, kakor se je izkazalo pozneje, kdo izmed treh ekstremnih ljudi pa je bil takrat tam, to pa policija ve bolje kot jaz, je sklenil. Ne? Zdaj, on je še najbolj te natančne informacije dal, gospod Hasan Agič, je škoda, da ni bil z nami, ker on je pač salafist in je očitno ena redkih prič tega dogodka, ki je sploh ki je bil na tem srečen. Ne? Ne. Glejte, ta zadeva se nekako ste izgleda recimo seveda zelo kočljiva iz stališč ali pa iz ozadij, ki vladajo skozi ta gibanja in tudi skozi teroristično dejavnost, ki izhaja iz tega ozadja. In seveda nihče si ne more nekako misliti, da je to kar tako. Ja. Na drugi strani pa je seveda tudi izjemno pomembno, da se zavedamo, da se ljudje vedno lahko družijo po religiozni ali kakršnikoli drugi plati, če seveda to počnejo na demokratičen in tudi v skladno z našim redom ali pa z evropskim redom ustrezen način. Zato je seveda to eno izmed zelo zapletenih vprašanj, ampak mislim, da je še ena stvar, ki je v zvezi s tem pomembna in tu gre za zadevo naše politike. Jaz mislim, da v slovenski politiki smo v trenutno velikih težavah ravno zaradi tega, ker politika ni sposobna sodelovanja ne samo z opozicijo in pozicijo, ampak tudi znotraj same vladajoče stranke. Vidimo, so trenutno velike težave in to seveda za reševanje kritičnih zadev ni dobro. Zato mislim, da je izjemno pomembno, da tudi apeliramo na politike, da se v tem smislu, da svoje zadeve čim prej urejujejo doma in se poskušajo seveda lotiti zelo akutnih problemov, ki so pred nami. To pa seveda tudi vključuje tisto, kar jaz vedno zagovarjam in se poskušam tudi dopovedati sebi in tudi slovenski javnosti, da je to sodelovanje med nami v Sloveniji treba vedno bolj graditi. To sem zapisal tudi v zadnjem komentarju družine, kajti edino na tej podlagi je mogoče uspešno
urejevati in tudi spremljati take zadeve. Tako usodna zgodovinsko vprašanje, ki so nas zadeva. Tako usodna vprašanja, ki so pred nami, ja. In mislim, da ta vprašanja so, to se pravi... Presegajo strankarsko politiko, hočete. Presegajo strankarsko politiko, presegajo tudi, če hočete, naš kulturni okvir. O tem tudi recimo v današnji družini je recimo bilo govora tudi o tem, kako temu vprašanju pristopajo, to piše misionar slovenski, gospod Kmetec, ki je v Turčiji, recimo, ki ocenjuje, da so zadeve zelo resne. Tukaj gre seveda za pravzaprav velike strateške posege, ja. Ki jih izvajajo nekateri, on tukaj navaja seveda Turčijo, pa seveda tudi vsi ostali in gre seveda tudi za pomembne geostrateške premike in mislim, da tako Slovenija kot Evropa se s temi premiki ne bo mogla soočiti, če ne bomo se poenotili. Tukaj gre tudi seveda po mojem za eno izmed zelo pomembnih vprašanj, da to sem tudi že večkrat izpostavil, da Evropa nekako na teh krščanskih temeljih pravzaprav tudi ni sposobna sodelovati, ker na nek način je že pomembno, recimo, da se evropski politiki poenotijo, da je to vendarle naš bazen, iz katerega živimo in iz katerega delujemo in recimo mnogi ugotavljajo, da se vendarle tu z tem muslimanskim svetom, ki prihaja k nam, vnaša neka nova kultura. Ne gre toliko za vero, kot gre tukaj za kulturo, za navade, za občano, ki je seveda popolnoma drugačna in mislim, da bi se morali vsi, o tem pišejo tudi, če hočete, svetovni intelektualci, tudi recimo nekateri evropski časopisi so povabili filozofe, recimo, ja. Ki so napisali o teh stvareh in tudi ti se strinjajo, da je treba tem zadevam posvetiti izjemno pozornost. In vse se intelektualne potencijale. Intelektualne potencijale in se seveda tudi vprašati, na čem bomo mi gradili svojo identiteto in seveda tu tudi zaradi tega so taki dogodki, recimo kot je zdaj nekako neka novica iz Avstrije na Slovenijo vprašljivi, ker pravzaprav človek bi pričakoval, da se bo sta Avstrija in Slovenija in jaz upam, da se naši politiki tako pogovarjajo, nekako uskladili in tudi zadeve reševali. Zato se popolnoma strinjam s kolegom, da ne moramo kar tako teh stvari pometati. Jaz mislim, da profesor govori o vrednotah. O vrednotah ne moremo presojati, lahko debatiramo. Ampak mislim, da tu predvsem je vprašanje, pravno vprašanje. Vsi moramo spoštovati ustavno-pravno uredite, predpise, zakone in pri tem je največji izziv slovenske države, kako se bo odzvala, kako se odziva, ker ne vidimo tega odziva, ker so to zelo hude obtožbe, ki prihajajo iz Avstrije, da je dejansko Slovenija država, v kateri se urijo teroristi, slovenska država v bistvu, tako da se nič ne dogaja, mogoče občasno kdo da kakšno izjavo, mora se zelo ostro odzvati, tudi če je bil takšen dogodek, procesirati tiste, ki so odgovorni, razme tisti, ki je ogrožal varnost Republike Slovenije in se to mora razčistiti. Sicer so najmanj dve škodi, to je škoda za Republiko Slovenijo, njenem ugledu v tujini in škoda za manjšinsko skupnost, ki se povezuje s to religijo. Ja, zdaj, gospod Hasan Agić pravi, mislim, je tudi imel pomisleke zaradi sodelovanja vodaje, ker pravi, da naj pokličemo ljudi iz El Imana. Oni so organizirali to združenje in poklicali te ljudi. Z veseljem bi sodeloval, ampak to društvo ne predstavlja mene, niti jaz njih. Ne, bistvo, ne. Mislim, da se moramo navaditi na strpnost v širšem razumevanju same strpnosti. Strpnost je tudi tisto, kar jaz preziram, ampak moram dovoliti tistemu, ki to uveljavlja, da se počuti in da izpolnjuje na takšen ali na drugačen način. Ampak spet poudarjam v okviru pravnega reda, ki obstaja v Republiki Slovenije. Ljudje imajo pravico, da se organizirajo na marsikateri način, na tisoče različnih društv v Sloveniji, pa tudi na verski podlagi, da se zbirajo in da se družijo, ampak država mora zagotoviti varnost svojih državljanov. Mislim, da v tem primeru, vsaj zadnjih nekaj letih, je bilo marsikakšen propust varnostno obveščevalnih organov in to je v bistvu skrb
in profesore mene vseh državljanov Republike Slovenije, kjer očitno nekatere inštitucije ne delujo v pravem pomenu te besede. In to je, v bistvu iščemo odgovor od njih, ker so povlaščene v imenu države, v imenu družbe, da se ukvarjajo s tem in s tem. Mi kot državljani tega povlastila nimamo, tudi če bi želeli, hoteli se ukvarjati s temi vprašanji na takšen način, ki bi bil ustrezan oziroma ki bi zagotovil varnost državljanom. Jaz se strinjam sicer s tem, da so to predvsem pravna vprašanja, ampak ta vprašanja pa danes v marsičem presegajo pravne okvire demokratičnih držav. In zaradi tega tudi razumem to povabilo recimo evropskim intelektualcem, da se odzovejo na ta problem, ker gre pravzaprav za eno vprašanje, ki vsi se zavedamo, da je treba beguncem pomagati. Vsi se zavedamo, da ljudje, ki so kakorkoli v vojni, so potrebni zaščite in mednarodna javnost, politična javnost je obvezna, da te stvari uredi. Vendar, tukaj gre tudi za nekatere strateška vprašanja in seveda gre tudi za geopolitična vprašanja, predvsem tudi in v nekaterih zadevah se tu pokaže tudi problem sodobnega, sploh gospodarsko, finančnega poslovanja, ker gre tukaj tudi za določene tokove, lobije, kakorkoli jih pač imenujemo, ki poskušajo tudi skozi krizo beguncev, skozi težave teh ljudi dobiti svoj prestiž in seveda zaslužiti. In vemo, da se to podatki obstojajo, da se recimo milijarde evrov pelje skozi pošiljanje beguncev in seveda to gre vse na račun nedolžnih ljudi in to pa so stvari, ki v marsičem presegajo tako posamezne države in zato je tudi to razmišljanje danes izjemno pomembno. Prvič, da se temu posveti samo v pravno, ekonomskem in vseh ostalih zadevah, drugič pa tudi, da se nekako tudi duhovno opremimo, kako te stvari reševati, ker če recimo v neko skupnost prije toliko in toliko ljudi, to je zelo hud kulturni, duhovni izziv, s katerim je treba obravnavati. In seveda zato je tudi po mojem mnenju izjemno pomembno vabilo to, kar je gospod Sanagič napisal, recimo, da gre tudi za velik izziv našim muslimanom in jaz sem že to večkrat apeliral, tudi ponovno apeliram, da poskušajo tudi oni, ki bolje poznajo te stvari, kakor mi, vse narediti, recimo, da bi temu problemu čim bolje pristopili, da bi poskušali tudi zadeve tako reševati, da bodo ljudje, ki prihajajo in tudi ljudje, ki smo tukaj, na nek način našli neke rešitve, ki bodo omogočili, kot ste vi rekli, tolerantno življenje in vendarle neko odprto prihodnost v celotni Evropi. Jaz bi mogoče samo dodal, mislim, da ne idealiziramo. Tam, ki so vojne, krize, migrantske poti, begunske, tam so tudi vojni dobičkari, različne vrste kriminalcev in to je sestavni del vsega tega, o katerem mi govorimo. Ampak moramo izločiti tiste ljudje, posameznike, ki dejansko nimajo veze s tem. Na drugi strani moramo izločiti tiste, ki se ukvarjajo s kriminalom, vojnim dobičkarstvom in oni so v bistvu osebe, predmet različnih preiskav, ugotavljanja in morebitnega procesiranja. Ne gre pospraševati, ker zdaj gre za kompleksno vprašanje. Imate nedolžne ljudje, na drugi strani imate ljudje, ki marsikaj zaslužijo. In to ni samo značilno zdaj, to je vedno, ko so kakšne vojne krize, so veliki zaslužki, ampak moramo se tudi soočiti s tem. Vedno ima plevela, tako da tudi v tem primeru je več kot očitno, da se določeni posamezniki ali celo organizirane kriminalne skupine ukvarjajo tihotapljenjem ljudi in so močno upete tudi dogajanja na recimo zahodno-balkanski ali mediteranski poti. Zdaj so očitno na udaru begunci. Mene je bistvo presenetilo odločitev Danske, da bo pobrala denar beguncem, oziroma premoženje, ki ga imajo pri sebi osebne predmete. To je, ne vem,
to me spominja na neke druge zgodbe, ne, bistvo, da pač za tisti ljudje, ki so pač pobegnili, ki jim je ostala samo, ne vem, vrečka in neke denarje ali pa tudi ne. To no, je... tudi mene je to presenetilo in mislim, da to tudi kaže na nekako nepripravljenost in tudi nesposobnost se soočiti. Oni pravijo, da s tem hočejo dati mesič. Pač. Seveda je to, jaz tudi ne vem, če ne verjamem, oprosite, ne verjamem, da bo do tega res prišlo, ker težko si predstavljam, recimo, da smo mi tlele, ja. Recimo, vi ste, ali pa jaz sem ja. V tej vlogi, recimo, vi morate to izvajati, ja. Da boste vi meni to naredili, da bom jaz vam naredil, ampak recimo gre pa za to, ko ste rekli, za sporočila. Za sporočila in seveda, ta sporočila so vedno tako nekako gasilska, se pravi po toči, zdaj pa udarimo tistega, ki je tukaj najbolj ta prvi in ta seveda je spet nedolžen. Ne? In zato mislim, da je izjemno pomembno, da te zadeve poskušamo v tej celoti postaviti in vsi odgovorni so dolžni seveda tudi vnaprej to razmišljati, recimo jaz mislim, da Evropa je to dobro vedela, se je obveščevalno službo Evropa ima, ja. Ima tudi vse službe, ki so točno vedele, kaj se tam premike, dogaja, bistvo, lahko spremljajo premike, kako se bodo stvari razvijali. Pretakale in tako naprej, to ni, mislim, mi, ki se s tem ne ukvarjamo, seveda ne moramo to vedeti, ampak to ne pride od danes do jutri, recimo to so imeli stvari. Več let časa, da bi se na to prijavili in odreagirali. In seveda je pa res, da najbrž so politiki pri tem marsičem odpovedali, so se zanašali, bomo že nekako, in da smo ljudje velikokrat tudi v takem položaju, da se zanašamo, ja, bomo že takrat, ko bo aktualno, ampak to so pa tako kompleksne zadeve in seveda položaj danes v svetu, v celoti, je zelo zapleten in tudi se ne bo tako hitro končal. Tu ne gre samo za Bližnji vzhod, gre ampak tudi za Afriko, gre tudi za morda celo širše zadeve in seveda, dokler politika teh stvari ni pripravljena spremljati, se seveda zadeve tudi ne bo rešilo. Recimo, jaz se spomnim tam v letih 90, ko je bila vojna v Bosni in Hercegovini, recimo smo imeli en posvet v Nemčiji in so recimo eni rekli, ja pa se nismo vedeli, da bo do tega prišlo, pa je bil en nek oficir iz nemške obveščevalne službe, rekel, kako da nismo vedeli, ali profesor na tem področju, rekel, obveščevalne službe so točno vedele, kako stvari gredo in so tudi opozarjale, da se pač zadeve ja. Tako in tako odvijajo in zato gre, da se pravzaprav na predvidijo to... Predvidijo dogodki in da se pripravijo. In da se na to ustrezno reagira. Jaz bi predlagal, da o tem v drugem delu govorimo, predlagam, da pogledamo oglase, pa se vrnemo takoj po oglasih. Ključno. V begunski krizi, da vemo, kar si želimo, kaj hočemo, na kaj smo pripravljeni. Še vedno ne vemo, koliko lahko Slovenija sprejme beguncev, katera je dokončna številka in da na podlagi tega naredimo ocene, čeprav bi te ocene morali imati že prej. Kakšne so to posledice za Republiko Slovenijo, za varnostnega aspekta, za ekonomskega aspekta, za kulturnega, kako bo vplivalo na daljnju prihodnost slovenstva, da tako rečem, pa marsikatero drugo vprašanje, mi ne vemo. Mi smo takrat sprejeli nekakšne kvote v Bruslu, pa sem rekel, kvote Evropska unija uporablja za blago, ko gre za sladkor, kaučuk in kaj drugega, ki uvaža zunaj Evropske unije, ampak ključno je, da mi vemo, koliko so te naše zmogljivosti, a je to 1000, 2, 3, 5, 10 in da na podlagi tega poiščemo ustrežne rešitve in da se zberajo ljudje, ne samo oblast, ampak vsi tisti akteri, ki odločajo tudi sama opozicija in da za veke in veke rešimo to vprašanje glede beguncev. Zdaj, vsak dan se pojavijo različne številke, 200, 700, 20, 850, ampak to v bistvu ustvarja vse večjo negotovost in nezadovoljstvo ljudi in seveda frustracije, ki lahko so tudi posledice za ljudje, ki prihajajo, mislim, po nepotrebnem, ampak takšne zmedo ustvarja tudi sama slovenska država. In tu moramo zelo jasno povedati in da se država mora jasno določiti, kaj si želimo in kaj lahko zmoremo, seveda upoštevajući konsenzus vseh tistih akterjev na politični sceni. Da je mogoče konsenz doseči glede na to, da recimo, mislim, da je gospod Hanžek rekel, da lahko sprejmemo 200 tisoč ljudi, medtem ko druga, bistvo to se pravi, ena opozicija trdi tako, druga pa, da naj zapremo meje in pač nehamo sprejemati begunce in
vlada pa nekje vmes, da bomo ravnali isto kot Evropska unija, v bistvu, oziroma kot Avstrija. Če obstaja upoštevanje med samimi posamezniki na personalni ravni, je lažje do tega priti. Ampak mislim, tudi ne glede na upoštevanje na personalni ravni, so posamezniki izvoljeni na določene funkcije in morajo v bistvu preseči ta svoj ego in dejansko se spustiti v te dogovore, če potrebno pogajanja pri iskanju samih kompromisov, da se dokončno, ker to vprašanje v veliki meri obremenjuje notranjo politično sceno in ljudje se ukvarjajo, vsi se ukvarjamo s to begunsko krizo, migransko krizo, dejansko da se ukvarjamo z bistvenim vprašanjem slovenske družbe, a to je ustvarjanje nove dodane vrednosti, da ljudje boljše živijo tu. Na takšen način samo otežujemo že obstoječe nedobro stanje glede same ekonomije. Je pa res, da je v bistvu ta zadeva do dobra načela slovensko politiko, tudi koalicijo, ne nazadnje, v bistvu, ne samo to, v bistvu, kar se dogaja z begunsko krizo, ampak tudi nekatere druge afere povezane z temi dodatki za pripravljenost in ostalimi zadevami. In zdi se, da je vlada nekako po letu oslabljena. V bistvu, ne. Mislim, glejte, jaz bi to izjavo, ki ste rekel, da je rekel gospod Hanžek, da lahko 200 tisoč ljudi sprejmo. Seveda, to je lahko pač ena politična izjava enega opozicijskega politika in jo je seveda tako mogoče na nek način sprejeti. Ampak mislim, da je pa v položaju, v katerem smo, je pa to zelo kočljivo. Namreč, ker pogledajte, ali je gospod Hanžek, ki ima tudi zaledje recimo ljudi, ki mu bodo nekako, ki bodo poskrbeli za teh 200 tisoč ljudi. Recimo, velikokrat ravno tudi v Sloveniji se večkrat očita recimo katoliški cerkvi, recimo, tudi papež je recimo rekel, naj jih sprejmamo v kršanske, to se pravi, v domove, župnišča recimo in podobne, so prazne župnišča, imamo tudi v Sloveniji prazne župnišča. Ampak vedno je seveda treba te stvari postaviti v kontekst. Kdo bo stal tukaj zadi in recimo tisti, ki predstavlja določeno politiko, mora potem tudi na nek način imeti podporo v tem, da bodo ti ljudje, vključitev ljudi, da bo to delovalo. In mislim, da katoliška cerkev je v marsikaj v tem smislu naredila, recimo, kar karitativne ustanove so bile ene izmed glavnih, recimo, pri tej oskrbi, recimo, in tudi urejevanju te begunske problematike. Seveda, moramo pa vsak pri sebi reči in težava je v tem, in to se strinjam s kolegom, da slovenska politika nekako ne ocenjuje resnosti položaja in se temu primerno začne obnašati. To se pravi, prvo gre za to, da v takih slučajih, recimo, če imamo, ne vem, v družini, če je nekje ali pa kakorkoli v nekem kraju neka katastrofa in na nek način to je katastrofa, takrat se ljudje ne norčujejo drug z drugega, ampak poskušajo stopiti skupaj in nekaj v tem smislu narediti. In to je, to se pričakuje najprej od politike, se pričakuje od vseh odgovornih ljudi in temu primerno je seveda treba tudi javno govorenje ustrezno urediti. Mislim, da zdaj ni čas za pridobivanje nekih političnih točk, ker gre za zelo resno vprašanje in mislim, da je predvsem to, kar je rekel kolega, tukaj nimamo opravka s paketi, ampak imamo opravka z živimi ljudmi, do katerih se je treba tudi človeško obnašati. Človeško obnašati pa recimo, to je zelo zanimiva zgodba, neka družina v Nemčiji je sprejela dva zakonca, ki sta bila starejša, nista imela otrok, pa sta sprejela dva zakonca, ki sta bila begunca recimo. In v dveh mesecih ali treh mesecih, kar so živeli pri njih, se je življenje zelo zapletlo, ampak potem, ko sta dobila ta dva begunca azilno hišo, sta pa te dva nekako jih pogrešala, to se pravi, so vendarle našli nek modus vivendi in seveda za to gre. Ljudje, ampak tu so pa seveda zelo velike razlike in treba je, da človek take razlike sprejema, je pa potrebno, da je notranje zelo trden, da ima nekako pospravljeno pri sebi, zato da bo sposoben tudi sprejemati druge. In mislim, da te zrelosti, ne samo v teh operativnih zadevah, o katerih smo govorili, manjka pri nas in
veliki meri manjka tudi v Evropi. Potem pa prihaja do takih stvari, da rečemo, zdaj imamo pa od beguncov zahtevali. Ker se idealizira, eni jaz idealizirajo to begunsko problematiko, drugi jo pa v bistvu rišajo kot... Ja, jaz bi dodal, mogoče, gospod profesor, to, kar ste rekli, vrednote, mogoče bolj pomembno je v tem primeru ustvarjati pozitivno vzdušje. Mislim, da je to Rimsko-katoliška crkva veliko naredila, posebej Sveti Oče, svojim javnim pozivom in dejansko je neutralizirao vse tiste, ki v bistvu u beguncih samo vidio devijantne pojave. Dejansko te pojave vidimo pri vseh, pri takšnih številu ljudi, su različne devijantne pojave, katere se veda obravnavaju mediji, ker su im bolje interesantni, u bistvu privabio samo publiku. Ampak je zelo pomembno, se stereotip pozitivno. Nekako razvio od beguncih, da so teroristi, da se tudi pri sebi človek razveže, da so tudi med nami podobni problemi, tako kot se veliko krat dela tudi, da se pedofile išče samo v katoliški cerkvi, so pa tudi kje druge po družinah in tako naprej. Podobno je tudi tukaj in zato mislim, da je izjemno pomembna ta prisebnost. Ne, to se strinjam z vami. V bistvu, mislim, da je pomembno za slovensko družbo, tudi sami begunci, tudi sam sem delil to usodo in vem, kaj je Karitas, Rdeči križ, spoštujem te organizacije, izjemno spoštujem, ker sem na lastni koži to čutil pred 20-timi večjim leti, ampak mislim, da je pomembno ustvarjati vzdušje in da včasih lepa beseda, se spomnim iz tih časih, mojih časih, pri 20-timi leti, je v bistvu več pomenila kot mogoče kakšen paket hrane ali kakšna obleka, lepa človeška beseda in vsi tisti, ki so mi takrat na človeški način prišli toplo človeški, so mi še vedno v spominu. Premečiva večina je takšni. In mislim, da v bistvu v beguncih ne smemo gledati, kakšne so vražnike, kakšne napadalce na našo državo, način življenja v sami Sloveniji, ampak mislim, da je to ena vrsta komplementarnosti. Da se bomo nadopolnili mi z njimi in oni z nami. Tako da v tem konceptu družbene menjave u izmenjavi različni in vrednoti, in kulture, jezika, pogledov na svet, načina življenja, bomo bogatejši i eni i drugi. Ampak treba ustvarjati pogoje da pride do takšnega menjalnega razmerja. Če to gre samo po sebi, brez neke sinhronizirane akcije, ki usmera družba oziroma država, potem je to težko ustanoviti. Bomo potem imeli posameznik i marska, lahko se dogaja, če ni u enem paketu to reševano, oziroma na kompleksan način, ker je in problem kompleksan. Jaz sem zelo vesel od tega, ker ste vaše izkušnje recimo in mislim, da je tudi takrat bila zadeva dejansko tako, je bila pa nekoliko bolj enostavna kot je zdaj. Ali po številu je bila bolj zapletena, ker je v Sloveniji enem času skoraj 100 tisoč beguncev imela, pa je bila šele osamosvojila dejansko, da so takrat bile zelo šibke inštitucije slovenske države v primerjavi zdaj. Ja, zdaj se pa te zadeve zapletajo. Takrat ni bilo recimo teh problemov terorizma, ni bilo problemov tudi nekega organiziranega prihoda beguncev in tako naprej, ki kar danes zelo zapleta, pa seveda tudi večje kulturne razlike so tu. Ampak je bil tudi en problem mogoče, ker so konflikt, ki je bil pred 20-timi leti, je bil takšen, da so v konfliktu bile upletene različne etnične skupine, ki so tudi živele prej v Sloveniji, tako da so prihajale različne, tako da je obstajala nevarnost, da se ta konflikt prenese znotraj same Slovenije. Tega v tem primeru, hvala Bogu, ni. Takrat ni bilo, če se spomnim, nobenih incidentov ali kakšnih mogoče minornih incidentov, ampak zelo je kompleksno vprašanje. Kar koli da rečemo, ne zadošča popolni rešitvi, zar tega pravimo, da je pomembno vse akterje zbrati, da se poišče ta rešitev, ker vsaka kockica v tem mozaiku ima svoj pomen. I opozicija, in oblast, in civilna družba, Rimsko-katoliška crkva, evangeličanska, islamska skupnost, humanitarne organizacije, sociologiji, politologiji, da ne naštevam vse tiste, ki bi lahko uspevali rešiti. Mi se zdaj zanašamo nekako do spomladi, da bo pač na grško-makedonski meji oziroma na grško-turški meji prišlo do zaustavitve tega begunskega toka, da tega problema ne bo. Zanašamo se na neko evropsko rešitev. Danes je bila informacija, v bistvu danes, zdaj ne vem, koliko je to resno, da bo NATO posredoval proti islamske države. V bistvu, ne, to je danes ena zelo resna informacija. Mislim, da ni potrebe, da NATO posreduje, ker že 70 držav skoraj je koalicija
ki v bistvu vojaško posreduje, hkrati imamo situacijo, da se ta islamska država širi. Čeprav so v tej koaliciji nekatere od najmočnejših držav na čelu samim Združenim državami Amerike, kar dejansko kaže, ali obstaja dejanski interes, da se razrešijo ta vprašanja glede islamske države ali ne. Jaz mislim, da ne. In vsima, večini akterjev, da ne rečem vsi, ne bi bil korektno, bi lahko, ni, interes, praktično, ni interes, da se rešuje vprašanje. Varnostni svet je posegal v takšne situacije in v bistvu nekako neke zaščitne cone naredil, ne, mislim, ki so pač... Varnostni svet posega z rezolucijami, ampak dejansko vodilne vojaške sile dejansko so tiste, ki posredujejo in brez velikih sil in trikotnika Rijad, Ankara, Tehera, ni možno rešiti tega vprašanja, ker gre za dejansko zgodovinsko razmejitev med šiti in suniti in ustvaranje sunitske države pod imenom Islamska država ali kot entitete znotraj Iraka ali Sirije, ali se ta Islamska država pripravlja za obračun s kakšno drugo državo. Obstaju možnosti da bi se ta država lahko preselila na Kavkaz, u trebuh Rusije, da bi dejansko se ogrozila Rusija. In druga možnost, ki je isto verjetna, to je da bi se Islamska država iskoristila kot sunitska trdnjava za obračun samim Iranom u neki prihodnosti, tako da tu imamo velike geopolitične igre u katere mi nismo imali upliva, imali smo minimalno upliva ko smo glasovali kašne odlučitve znotraj Evropske unije, posebe Zveze i NATO, ampak dejansko nismo imali bistvenega upliva, ampak posljedice tašnih početi bistveno uplivaju na Republiko Slovenijo, kar vidimo vsak dan, in mislim, da smo mladi, nažalost, te posledice je velika verjetnost bodo še večje, kar od nas zahteva ustrezne odgovore in v bistvu ljudje, ki so usposobljeni, da rešuje takšne probleme, ker gre za krizno situacijo, rabimo krizne menadžere v politiki, to pomeni, rabimo najboljše posameznike in posameznice, a to je zdaj vprašanje, ali imamo zdaj trenutno takšne. Pa tudi njihovo sodelovanje, bi jaz še dodal. Ja. Jaz bi k temu rekel, tudi če je res ta informacija, kot pravite, posredovanje NATO in se popolnoma strinjam, da so te geostrateške, ki ste jih vi postavili, so izjemno pomembne, ampak ne glede na to, pogledajte, karkoli se bo tam dogajalo, begunci, to se pravi ljudje, ki bodo nastradali, oprostite izrazu, ki bodo v tem vojnem območju žrtve, ti bodo, kakršnikoli posegi bodo. In to pomeni seveda, da begunci bojo in že zdaj jih imamo, recimo Turčija jih ima, mislim, da 2 milijona, tudi nekatere druge sosedske države in to se seveda vedno lahko, da ne govorimo tudi o problemih Afrike in tako dalje, to se pravi, da ta zadeva od danes do jutri sploh ni rešljiva v tem smislu, da rečemo, da smo mi lahko mirni. Pa, zdaj bo NATO bo posredoval ali pa Evropa bo rešila do pomladi. Ne glede na to, ta zadeva se bo po mojem mišljenju se bo zapletla in seveda bo treba tem ljudem pomagati. Vprašanje je in mislim, da danes je tudi zelo važen apel politikom, posebej tudi tem odgovornim. Zdaj, če govoriva o slovenskih politikih, bi jaz rekel, da rabimo krizne menedžere tudi v Saudski Arabiji, pa Turčiji, pa v Iranu in še recimo tudi v Rusiji, pa v Ameriki, zato, da bodo te stvari reševali tako, da bo čim manj žrtev v reševanju tega vprašanja. In jaz mislim, da Iran nekako je pokazal neko pot naprej v tem smislu. Upajmo, da bo tudi Saudska Arabija, tudi Turčija, čeprav seveda pri vele silah so to vprašanje še bolj zapletena, ker one ponovadi vedno lažje reagirajo na te stvari s politiko sile, ker se zavedajo, da pač one bolj obvladajo položaj, kakor pa manjše države. In seveda tukaj pa gre tudi prvič apel Evropski zvezi, da poskuša kot tudi pomembna enota in tudi pomembni dejavnik v tem procesu, da sodeluje. In tukaj pa imajo države, kot je Slovenija, zdaj, če
to zadeva nam jasno ali pa našim politikom predvsem ali pa avstrijskim vsem drugim, bodo potem tudi skupaj lažje enotno nastopili in, tudi, in mislim, da to je izjemno pomembno. Potem se tudi zadeve nekako dajo rešiti, če se bomo pa še tukaj šli nekako ping-pong žogice, recimo kako drug drugega izkoriščamo, bodo pa te zadeve še veliko bolj zapletene in bo seveda življenje evropskih državljanov še veliko bolj ogroženo. Jaz bi mogoče dodal, ja. Naša država je naredila eno pomembno, morda tudi ključno napako. To je evidentiranje beguncev. Jaz sem to eni odaj povedal in potem so rekli, ja, vi ste za brezvladje, mi izvajamo Schengen. Kakšen Schengen? Schengen se izvaja v Grčiji. To je prva država Schengena, s katero begunci, ki prihajajo z Bližnjega vzhoda, imajo dotika. Tam tega Schengena ni. Potem so rekli, če izvajamo Schengen, če bi izvajali Schengen, potem v Slovenijo lahko vstopi osebe, ki imajo veljavno potno listino in vizum. Za te države vse za Slovenijo potrebujejo vizum. Večina nima ne sploh potnih listin, kaj šele vizuma. In zdaj, ko bo prišla situacija, finale reševanja begunske krize, velike, močne države, kot so Nemčija in druge, bodo dejansko rekli, vi ste jih evidentirali, ukvarjajte se s temi begunci. Mm-hmm. In to je ključna napaka, ki so naše oblasti naredile, ampak so vedno za, ja, mi izvajamo Schengen, kakšen Schengen, če so nikoga evidentirali, ki je dejansko nelegalno vstopil v državo, ker če upoštevamo Schengen na takšen način, on ne more vstopiti v Republiko Slovenijo. Slovenija mora zagotoviti koridore in potem bi se izognila posledic tega dejanja evidentiranja begunce, fotografiranja, ne vem kaj so se naredili, ker seveda in jaz se največ bojim, ne begunce, ki bodo zdaj prihajali ali bodo ali ne spomladi, predvsem vrnitve beguncev, kateri smo mi evidentirali, a mi smo evidentirali 500 milijonov ljudi. Ravno danes, v bistvu so, mislim, ne vem, ali je Nizozemc, ali je Švedska napovedala vračanje 80 000 beguncev. Ne, mislim, ker po pravilih Schengena, prva država, v katero so vstopili, njim se oni vrača. Da jih bodo Grčija ni evidentirala te begunce, če smo mi prva država Schengena, vračali potem z letali in z direktno vračanje. Dobre, ni možno tudi to urediti z letali, ker morate imati sodelovanje z oblastmi. Seveda, ki bojo sprijeli te begunce. Situacija kakšna je, to je težko izvedljivo. To je verjetno namera in verjetno signal, kot je signal glede osebnih predmetov, da bodo opravljena konfiskacija, ampak predvsem to je preventiva, da se pošle sporočilo, ne prihajajte več. Ampak dejansko ta Schengen in naše pod narekovaj izvajanje Schengena, bojim se, da nas ne bo največ stalo, ja. Ker smo mi evidentirali 500 milijonov ljudi, da je šlo skozi Slovenijo. Druga stvar, drugi očitki so pa bili, niste jih dovolj natančno evidentirali, niste jih pregledali, niste jim vzeli prstnih otisov, niste ugotovili, ali so z vojnih področij ljudje, v bistvu, ne. To je bilo pa, zdaj smo poslušali mogoče pol leta. Mogoče za kakšne posameznike, ampak mislim, da smo evidentirali dovolj tistih, da lahko imamo dovolj posla, resne da probleme. Se z njimi ukvarjamo. Jaz sem hotel še to reči, da se mi zdi, da o teh zadevah tudi v Sloveniji, recimo primerjalno z, dobro, vi ste omenili neki članki so in podobno, ampak se mi zdi, da tudi po naših medijih, tudi v javnosti se premalo razpravlja, poglobljeno razpravlja o teh zadevah. Recimo, če primerjam, ko zasledujem, recimo, kako se o teh zadevah razpravlja v Nemčiji ali v Franciji ali v drugih državah, res so tam nekako tudi te stvari bolj akutne morda, zaradi tega, ker imajo te ljudi bolj tam, kakor pa jih imamo mi zdaj, lahko jih pa jutri že tudi imamo, ampak se pravi, vsi intelektualni potencijali razmišljajo o teh zadevah. Kako? Mislim, da imam odgovor, profesor. Ja. Mi smo v času pred osamosvajanjem imeli močno civilno družbo. Ja. Potem je ta civilna družba praviloma večina ni šla v politiko. Zdaj, pred 3-4 leti, potem se začela ponovno obujati slovenska civilna družba in spet so šli v politiko. In to je mogoče eden od razlogov, ker nimamo močne civilne družbe, ki je za hrbtom oziroma za vratom vsem tim politikov in oziroma tistim, ki izvajajo oblast in Slovenija ja, še pa glede tega, ker so se šli so na drugo stran. Ja. Razprava o begunci se je zreducirala na, v bistvu, na, pač na, res na, postopke. Na incident, na te najbolj obskurne in najbolj
rekel, dogodke, ki vplivajo pač na psihologijo ljudi, odnos, na strah. Tudi, recimo, ko sem prej omenil Tomaža Akvinskega, recimo, da poskušamo tudi malo pogledati v zgodovino, tudi recimo, da pogledamo, recimo, kako so bili ti odnosi, recimo, v Bosni in Hercegovini in podobne stvari. Torej, vse te stvari so dobrodošle za to, da poskušamo tem zadevam tudi danes dati širše odprte karte in da se jih bolje lotevamo. In da jih poznamo tudi, postaviti v kontekst nekaj zgodovinskih oziroma. Ja, v primer kontekst postavimo in s tem seveda tudi se vsi bolj sposobno zarešvati, ker gre tukaj vendarle za, po moje, za zelo pomembno, ne samo humanitarno vprašanje, to se pravi, kako pomagam človek človeku, ampak tudi kako sprejmem človeka, ki je vendarle drugačen, koliko sem tudi jaz usposobljen, recimo, da se soočim z njim in da poskušam z njim nekako sodelovati. In to je tudi seveda širša zadeva in so tudi pri nas marsikakšne stvari, recimo tudi po nekaterih naših šolah se že doslej, recimo, ker imajo recimo muslimane v šolah, se postavlja to vprašanje, se poskušajo zelo na konkretnih primerih, kako zdaj te stvari reševati, recimo, in imamo tudi modele in poskuša se, vendar to bi bilo treba, po mojem, tudi bolj v javnost spraviti, ker je zdaj ravno prilika, da se s temi stvarmi soočimo in poskušamo odgovoriti na to vprašanje. Dobro, jaz bi, ker je bila danes zelo zanimiva okrogla miza na IFI meso, bi mogoče preden gremo na oglase, ne, v bistvu vi ste danes razpravljali o tem, o oboroževalni tekmi oziroma o kopičenju orožja na Balkanu. Ne. To se pravi, oborožuje se Hrvaška, ki jo pač oborožuje NATO, potem Srbija, ki naj bi dobila ruske rakete, Hrvaška, neke ameriške sisteme. V bistvu, in kakšna, pravzaprav, kaj to pomeni za neko situacijo, kjer bi pravzaprav prišlo do konfliktov med temi državami, če ne bodo mogle v bistvu sporazumno regulirati tega toka beguncev, ne? Oziroma ga zaustaviti že na makedonsko-grški meji, tako kot pač predlagam. Gre za države, ki imajo pešano gospodarstvo. Recimo, zadnja raziskava je kazala, da Hrvaška je leta 79 in lansko leto je Hrvaška imela nič celih pet manjši družbeni proizvod kot leta 1979. Mislim, da to slikovito kaže, v kakšnem stanju se nahaja Hrvaška. Srbija isto ima zelo slabo gospodarstvo, tako dejansko, da gospodarske osnove ni za nakup, oziroma ni denarja za nakup takšnega orožja in mislim, da to škodi kakšnakoli rivaliteta med Srbijo in Hrvaško, ki su dejansko u tem primjeru ispostave Hrvaška Združenih država Amerike, Srbija Ruske federacije, destabilizira ne samo te države, ampak celotnu regiju, tu Bosnu i Hercegovinu i poravadi ta konflikt med Srbijom i Hrvaško se preleva u samo Bosnu i Hercegovinu i mislim da to nije dobro, pa tudi sam Dejtonski sporazum u aneksu, mislim, NAB u bistvu zagotavlja da države potpisnice Dejtonskega sporazuma u tem primjeru su bile Srbija, državna skupnost, zapravo Zvezdna Republika Jugoslavija, Srbija i Črna Gora, Hrvaška, Bosna i Hercegovina su se zavezale da ne bodo sudjelovale u oborožitveni tekmi. In su določeni vojaške zmogljivosti, limiti, znači meje vojaške zmogljivosti, koliko lako imaju, ne vem, bojnih helikoptere, koliko letal, koliko tankov i tako, tako da u okviru tega moraju ispoštovati i u svakih par mjeseca mešana komisija obiskuje vojaška oporišća vojsk Srbije, Hrvaške, Bosne, Črne Gore in ugotavlja ali se to spoštuje. Tako da te države lahko se oborožijo samo v skladu s Dejtonskim sporazumom, ki predvideva natančno število vojaških zmogljivosti. Ampak, če pride do tega, da se Hrvaška in Srbija oborožuje, potem jaz ne vidim nobene prihodnosti same regije, čeprav je prihodnost regije tudi brez tega zelo uprašljiva, ker imamo situacijo, da 20 let po vojni imamo slabše gospodarsko situacijo v večini držav, kot pred raspad nekdanje skupne države, a imamo bistveno boljše predpogoje, da bi se ta regija kot celotni svet razvijali, ko zamemo primjer, druga svetovna vojna je končana leta 50.
45, leta 60, 20 let po vojni, kot je zdaj 20 let po vojnih v nekdanji skupni državi, Evropa je cvetela, blestela, obnovljena z Maršalovim planom, tu imamo slabšo situacijo, tako da to odpira vprašanje, koliko je sploh Zahod, Evropska unija, zainteresirana, da bi prišlo do ekonomske obnove regije. Kot gledamo iz Združenih držav Amerike in Evropske unije, je interes, da je mir in stabilnost v regiji, a druga vprašanja, predvsem vprašanje ekonomije, bodo rešile multinacionalne korporacije in interes Zahoda, da je čim manjši vpliv Ruske federacije v tej regiji. Ampak zdaj ni vprašanje samo Ruske federacije, ki intenzivno širi svoj vpliv, ampak tu je tu Turčije, nekateri drugih držav, pa same Kitajske, ki se dejansko utika v pomembne infrastrukturne projekte, kot je iz Soluna preko Srbije do Mađarske železniški tir. Tako da, če se bodo ti speljali projekti, a mi bomo zamudili, naš drugi tir, če ga zgradimo čez 20 let, potem nema obistvenega pomena in obene funkcije, bo samo strošak za vse nas. Jaz bi se tem geostrateškim zadevam, mogoče v tretjem delu, bi se posvetili samo po oglasi, pogledamo oglase, pa nadaljujemo po oglasi. Ono pozdravljeni v oddaji Vroči stol zdaj, ker smo že pri tej, bi rekel, balkanski poti, begunski, ne, ali če do pomladi se pač ne pride do neke rešitve, ker se pač ali z denarjem Evropske unije ali v Turčiji zaustavi ta tok, ne, in tudi v Grčiji, ne, v bistvu in Makedoniji, ki naj bi pomagali. In če ne bo prišlo do neke, bi rekel, politične rešitve, kot je pač poskus, da se v Siriji doseže pač nek dogovor med protivladnimi oziroma zmirnimi skupinami in vlado, lahko pride na Balkano, mislim, ker videli smo na makedonski meji, ne, ko so ljudje eno noč zunaj, ne, bistvo, ne, potem pride bistvo do napadov z noži in do ljudje dobesedno pobesnijo, ne, a lahko pride zaradi tega do kakršne okoli večjega konflikta med državami. Ja, med državami. Pomlad se začne čez slaba dva meseca, tako da tu, če bi obstajala volja, ni možno v tako kratkem času narediti, ampak ni interesa, da se razreši konflikt glede islamske države. Denar ne bo rešil stvari, moramo bistvo rešiti. Ampak Turčija pa Nemčija se resno dogovarjata, da pač dobijo 3 milijarde. In doseči splošni konsens glede begunske oziroma migrantske krize. To, kar je obljubila Evropska unija Turčiji 3 milijarde, to ni nič. Turčija je velika država, močna država, 3 milijarde ne pomenijo veliko Turčiji. Glede, da je Turčija v zadnjih 10 letih odplačala vsa sva dogovanja do Svetovne banke, do Mednarodnega denarnega sklada, tako da 3 milijarde nič ne pomeni v Turčiji, oziroma zelo malo, ampak 3 milijarde ali 300 milijard ne rešuje problema, ker bodo begunci prehali, ker ne rešujemo izvirno konflikta in vzrokov za sam konflikt. Obstajajo celo ideje znotraj posameznikov oziroma posameznih opcij v Evropske unije, da bi celo bilo zaželeno, če bi se v Makedoniji izval lokalni oboroženi konflikt, ker bi lahko oboroženi konflikt preprečil, prekinil migrantske oziroma begunske poti, ker je Makedonija na nek način osko grlo na tej poti. Imamo primer Ukrajine, tamo potekajo vojaški spopadi, tamo ni begunskih migrantskih poti in nekateri možakari se spet igrajo z usodo same regije Zahodnega Balkana, da so pripravljeni tudi podpreti en takšen konflikt in v Makedoniji imamo že 10 let isto oblast. Ta politična opcija je komplementarna s politično opcijo, ki vlada v sami Evropi in tisti posameznik, ki vodi zdaj trenutno Makedonijo, je pripravljen opravljati za del evropskih elita tudi ta umazan posao, da bi izval konflikt. Mogoče to zveni, mogoče noro, da bi tako rekli, po domače, ampak mnoge stvari, ki so prej napovedane glede konfliktov in vojn so se zdele v tem trenutku, da tako rečem, spet nore, ampak so se zgodile. Pa kdo je mislil, da bo prišlo do vojne v nekdanji Jugoslaviji, pa je bila tako brutalna vojna, ali kakšnih drugih konci sveta, ali recimo imamo primer Ukrajine, tako da moramo zelo resno vzeti te možnosti, da bi lahko prišlo do lokalnega oboroženega konflikta v Makedoniji z namenom, da se prekine begunska oziroma migrantska pot z Bližnjega vzhoda proti Zahodni Evropi.
Ja, ampak s tem seveda ni ničesar rešeno. Jaz sem hotel tudi glede, ko ste prej govorili o oboroževanju, recimo v našem sosedstvu, pravzaprav oboroževanje tudi takrat Sirije in vseh drugih stvari, ali pa kjerkoli se to dogaja, pravzaprav povzroča samo, da se potem vojne dejansko začnejo. In seveda tukaj, zato so ti spori, ki se pojavljajo in potem posledično vojne, seveda vedno povzročeni tudi s tem in mnogi tudi opozarjajo, recimo Nemčija, Francija, Združene države in seveda tudi Rusija in vse druge, so velike izvoznice orožja in tukaj že prej smo rekli, recimo, da gre vedno tudi seveda za trgovanje in dolžni ljudje potem seveda tukaj vedno nastradijo, zato je... Da gre za v bistvu motive orožarske, orožarske ja, industrije v bistvu, seveda, in multinacionalk. Ti poskušajo ne samo te multinacionalke, ampak gre tudi seveda tukaj za ustrezno tudi gospodarsko, gospodarski položaj, kajti orožje je zelo pomemben sestavni del, čeprav ne... Brez njega ni vojne, brez orožja ni vojne, ni konflikt. Ampak ni tudi ne gospodarske rasti, recimo v določenih državah in zelo veliko pokriva. Ampak problem je v tem, da seveda s tem se zadeve ne rešijo in problem je s tem, da zaradi tega povzročimo toliko trpljenja tolikim ljudem in zato je seveda tem stvarem treba pristopati vendarle racionalno. Vprašanje pa je seveda, če so nekatere vele sile pripravljene na to in zato je ta zadeva tako akutna in jaz mislim, da kakršnokoli reševanje silo seveda ne bo omogočilo niti ne rešilo recimo teh zadev, tako da bo begunska kriza najbrž še ostala. Ne? Mislim, da je tu ključno vprašanje, zakaj Zahod se noče vtekati preveč v to, ker gre za medmuslimanski obračun, obračun med šiti in suniti in vsak ima svoje eksponente. Suniti so eksponenti zahodnih držav, šiti so eksponenti Irana, sirski režim in Rusije, pa še nekateri drugi države, mogoče tiha podpora same Kitajske, čeprav Kitajska se ravna zelo pragmatično, ko gre, ker recimo 52% dobave nafte prihaja iz Irana in iz Saudske Arabije za Kitajsko, ampak Kitajska se pragmatično ravna zaradi tega, ker ne vem, Saudska država, Saudska Arabija simbolizira 90% sunitov, dejansko je trdnjava sunizma in dva sveta mesta, Meka in Medina, sta v Saudske Arabiji, tako da poskuša balansirati, ampak hkrati imeti mogoče ne javno, ampak v ozadju še boljše odnose samo Saudsko Arabijo. In v tem kontekstu treba razumeti, da še zdaleč nismo blizu rešitve vprašanja glede islamske države, ker karkoli gre, oziroma na kakšnikolih mednarodnih srečanjih, ki se srečuje predstavniki, najviši predstavniki držav, na nek način se poskuša relativizirati ta problem, oziroma ključni problem, to je vojaški konflikt, ampak predvsem se poskušajo ukvarjati samimi posledicami tega vojaškega konflikta, a to so begunci in migranti, ker dejansko tu imamo kombinacijo i begunce i migrante. In su pregnani, hkrati ne bi mogli preživjeti, oziroma su ekonomski razlogi da su to zapustili. Jedna kombinacija malo specifična, ampak u mnogih primjerih gre i za begunce i za migrante, čeprav po definicijah se jasno ve kdo je begunec, kdo je migrant, ampak je tu prišlo do ene kolizije da su dejansko nekateri posamezniki oziroma osebe, ali en znatan deo njih krati jedno in drugo. Tako da u tem kontekstu dejansko nisam optimist da bomo kmalo imeli rešitev na tem koncu sveta, ker je preveč akterjev, če je preveč akterjev, dejansko su možna potikanja, gre za velike geostrateške interese in teško je poiskati kompromis, da su vse strani zadovoljene in dejansko imamo tudi same testiranje novih vojaških zmogljivosti, oborožitve, vojaške opreme in je to idealan poligon. Potem vojaška industrija cveti. Da bo to Slovenijo izčrpalo, v bistvu, mislim, če se vrnem malo, Slovenijo
izčrpava ta begunska kriza, ne glede na to, da pač nima nekih težav še vedno. Ja, ampak to vele sile ne zanima, ali Slovenijo izčrpava, ali ne, to moramo mi voditi računa, oziroma tisti, ki izvolite. Vodijo slovensko državo. Izvolite. Ja, jaz bi najprej k temu, jaz se tudi strinjam, da Evropa gleda to, na to predvsem kot sunitski in šiitski spor ja. In zaradi tega vendar pa mislim, da je škoda, ker samo tako gleda, ker pa pozablja, da je recimo v tem sporu pravzaprav najbolj nastradajo kristjani. In kristjani so recimo v tem sporu vedno, kar je seveda tudi na nek način razumljivo, vsi islamski verniki in tudi tisti, ki so upleteni v te boje, bodo seveda poiskali sovražnika zunaj svojih vrst in zato so seveda tudi največje žrtve so pravzaprav kristjani in na nek način tudi to tega pravzaprav ne razumem, kar zadeva recimo slovensko srednjo, tako politično, kot včasih tudi celo medijsko, da recimo ljudje se potem posmehujejo temu, češ da se kristjani ali pa da katoliška cerkev poudarja vlogo, to težko vlogo kristjanov v teh procesih. Ja pa sej je vendar nenormalno. Jaz se pa sprašujem, zakaj evropski politiki nekako bolj ne gledajo tudi na to vprašanje, če že gledamo recimo človeško, je seveda tisti, ki so največje žrtve, so pravzaprav prvi potrebni pomoči. Drugo pa, ko ste rekel Slovenija, jaz mislim, da seveda za Evropo ni to vprašanje Slovenije, jaz pa mislim, da je pa to za Slovenijo prilika. To se pravi, da se mi, če tako rečem, organiziramo in tudi na nek način dogovorimo, kako reševati ta vprašanja, pa seveda tudi mnoga druga vprašanja, ki jih v Sloveniji še nismo rešili. Zato je za mene to pravzaprav prilika, kakor bo to tudi za vse druge države. Veste, če pridejo neki krizni dejavniki zares, v družbeno življenje, takrat se je treba opremiti, da bomo te dejavnike, pa seveda tudi marsikakšne stvari, ki jih nismo rešili, uspeli rešiti in pri nas imamo marsikaj tega. Tako da jaz mislim, da je to samo prilika, da se teh stvari bolj lotimo. Verjetno se strinjate, profesor, z mano, da so zgodovinska dejstva, tam kjerkoli je Zahod posredoval na Bližnjem vzhodu, največje žrtve so prav bili kristjani. Ja. In danes, ko vsa ta vaška skozi zadnjih 100 let od neokolonializma, so v bistvu najviše ceno plačali tam, ko še je kristjani, ki so dejansko izginuli z tega zemljevida, čeprav so imeli zelo pomembno ulogo v tamkajšnjih družbah in so bili v bistvu zelo izobražen družbeni razred in hkrati so tudi upravljali nekatere naloge, ki so bile muslimanima po teološki doktrini prepovedane in so v bistvu bila pomembna ta kockica v tem mozaiku življenja v teh družbah. Ampak zaradi vojaškega ali kakšnega drugega vtikanja, posredovanja zahodnih držav so postali največje žrtve. Tu so zdaj žrtve, ker gre kot kolateralna škoda, so kristjani žrtve sunitsko-šitskega konflikta, kjer se vsi v bistvu navezuju na selefizam, na izvorni islam, na prvo generacijo muslimanov, ki je živela v času na način kot je živel prerok Mohamed, zaradi tega, ker iščejo legitimacijo za svoja dejanja, da so oni v bistvu tisti pravi muslimani, posebej sunitski muslimani v bistvu potem šite po tej doktrini imajo za heretike in na koncu vedno je največja žrtva nekdo tretji, ki dejansko nima skoraj nobene povezave s tem konfliktom. Jaz se deloma strinjam s tem, bi pa rekel še to, da je dejansko tukaj tudi vprašanje te evropske imperialne politike, ki je seveda deloma res prišla iz tako imenovanega evropskega krščanskega sveta v času kolonizacije, potem tudi v prvi in drugi svetovni vojni, kjer so Evropejci recimo povzročili marsikatere neprilike tem državam in je to nek odgovor. Drugo je pa, da se je pravzaprav, in jaz ne vidim teh konfliktov izrecno zgolj v verskem smislu, ampak jih vidim v imperialnem smislu. To se pravi, če je bila prej Evropa recimo tista, ki je imperialno se obnašala do teh ljudi, se zdaj
seveda ti ljudje imperialno obnašajo in seveda jasno, da so pa žrtve potem tudi katoličani oziroma ostali kristjani, ampak seveda ne toliko zaradi nekih verskih motivov, ampak pač kot grešni kozli, ker tudi sedaj ne gre za neko versko vojno, ampak gre za imperialno vojno in vedno je ta vojna bila imperialna, to se pravi, kdo bo koga in seveda so ljudje tudi vedno našli določene razloge za to, da so bili bolj močni v nekih religioznih momentih, ki pa niso striktno in mislim, da je danes izjemno pomembno, da tudi poskušamo in tudi mnogo ljudi, recimo tudi Asman, ki je nekako zelo prisegal na to, da je religija tista, ki monoteistična religija, tista, ki teži k borbenosti do drugih, je danes nekako to marsikaj spremenil, ker načeloma, če rečemo, in tudi britanski, recimo, judovski rabin Sachs pravi, da ne v imenu Boga se bori. To se pravi, kadar se borimo, pravzaprav Boga izkoriščamo za svoje sebične imperialne namene, ga instrumentaliziramo in gre pravzaprav tukaj za čisto preprosto malikovanje v religioznem smislu za to, da se opraviči svoje strateške, politične, imperialne in katerikoli druge sile. Seveda so pa te stvari izjemno zapletene, ampak mislim, da bi in zato je tudi izjemno pomembno, da tudi muslimani, mnogi muslimani to danes dejansko poudarjajo, da je potrebno iz muslimanskih izvorov, kakor tudi iz kršanskih, kakor tudi seveda iz judovskih in vseh drugih, iskati tiste temelje, ki v imenu Boga nas vse obvezujejo k miru in sodelovanju. To je vaš kolega Hans King zelo dobro o tem pisal in pojasnjeval. Ampak recimo moje izkušnje, poznam veliko ljudi, ki so kristjani z Bližnjega vzhoda, nekateri so mi prijatelji, ampak dejansko bolj prakticirajo krščansko vero, kot sem lahko opazil na Zahodu. Mm-hmm. Prav v teh, ker je dejansko izvirno krščanstvo z Bližnjega vzhoda, ne Zahoda. In praktično so v bistvu, da tako rečem, veliki verniki, ki praktično živijo krščanstvo za razliko Zahoda, ki to nam popolnoma drugačen način prakticirajo, ali so pripadniki te iste vere. In to so te kulturološke razlike, zemljepisa, zgodovine. Prav, mislim, zdaj ne vem koliko, ker pač pravite, da niste brali gospoda Hribarja, pravi, da pač Evropi grozi trojno sesutje in da bi se morala ozreti nazaj do sedanjih duhovnih meja, ne, v bistvu, ne. Ja, poglejte, jaz se seveda strinjam, da je to velik problem Evrope, ker na nek način ljudje, posebej v kriznih položajih, recimo tudi v osebnem smislu, recimo, če se nam zgodi nesreča, če se nam zgodi smrt, če se nam zgodijo katerekoli osebne ali pa potem tudi širše družbene tragedije, takrat pravzaprav vidimo, kako je naš položaj negotov. In mislim, da to osveščanje in mislim, da tudi sedanji papež nekako vedno kliče k temu, to osveščanje ni mogoče brez nekih religioznih temeljev. Seveda, zdaj, jaz osebno sem vesel recimo vsakega človeka, ki je duhovno osveščen, da bo živel globlje življenje, da bo poduhovljen, da bo tudi svoje odnose s seboj, z drugimi nekako reševal na tej duhovni podlagi, ampak sam pa mislim in recimo tudi nemški recimo neomarksist bivši, ki je sedaj pač zelo blizu nekako tem kršanskim temeljem, Habermas pravi, da tega človek ne more, tudi prej omenjeni Sachs prav tako pravi, če se ljudje nekako sami postavimo in zasledujemo samo svoje cilje, potem smo takoj borbeni drug do drugega. Če imamo vero, potem in če imamo vero v tem smislu duhovnega poglavljanja, če imam vero in duhovno se poglavljam, potem sem sposoben tudi te neposrednosti premagovati in gledati stvari globlje. In seveda to je zelo pomemben izziv,
tako da, recimo, Karl Rahner, znani katoliški jezuitski teolog, je rekel, da Evropa bo v tretjem tisočletju pravi, ali bo duhovna ali pa je ne bo. To se pravi, to vprašanje seveda ni zdaj neka nova pogruntacija, ampak je vprašanje, če tako rečem, stalnost našega življenja. Vsi smo pred to postavljeni tudi osebno, na nek način vsakdo izmed nas ve, da rabi neke duhovne inspiracije, če hoče, da bo živel in preživel, tudi družba rabi nekih duhovnih temeljev. In zdaj, če sva spet pri Sloveniji, jaz to vedno poudarjam in mislim, da nikoli ne bomo dovolj o tem rekli. Mi se moramo tudi v Sloveniji nekako zmeniti, na katerih temeljih bomo sodelovali. To pa pomeni tudi, da je to sodelovanje v odprtosti do ljudi, ki vidijo globlje, ki vidijo dolgoročnejše, da smo pripravljeni te ljudi integrirati. To je tisto, kar ste vi rekel, za krizni management so ljudi, potrebni ljudje, ki vidijo dolgoročno, in jaz mislim, da ta dolgoročnost gre na nek način za Janeza Evangelista Kreka, je recimo Trstenjak zapisal, da je gledal, kakor bi imel delal, kakor bi imel vedno pred seboj nevidnega. To se pravi, če hočem res dobro delati na zemlji, moram imeti globoke korenine, videti daleč, in recimo brez te široke duhovne razgledanosti je to zelo težko, in zato so tudi ti časi zelo pomembna prilika, da se o tem, da o tem razmišljamo. In tudi ti filozofi, o katerih sem prej rekel, da so jih recimo v Nemčiji vprašali, med njimi mislim, da je tudi za švicarsko časopis je tudi Žižek, recimo, ja, tudi nekaj takega omenil, pač da je potrebno neko samospraševanje in da je treba te zadeve se lotiti z nekimi globljimi uvidi, in jaz vidim te uvide, pač da se prisebimo in poskušamo odkriti svoje duhovne korenine in sodelovati. Jaz bi dodal, na čem temelji Evropska unija? Bom poenostavljeno povedal, na direktivah. Vse mislijo, da bodo v Bruslu rešili na direktive. Tu te kvote, ki so jih, ne vem kako izračunali, dodali, so neke vrste direktiva. Vse se poskuša rešiti skozi direktive. Dodal bi, ker jaz ponovadi rad povem, moč je v nevidnem. Ljudje samo to, kar vidijo, misle, da obstaja. Ampak moč je v nevidnem. In tu so te razsežnosti, različne dimenzije, ki bistveno vplivajo na naša življenja. Ko pogledamo naša življenja, učijo nas racionalnosti, ampak dejansko i racionalni momenti determiniraju naša življenja. Kjerkoli. Ali gre za menadžment, vprašajte naše menadžere najboljši, kako se odločaju, obstaju neki izračuni, ampak dejansko se odločaju na podlagi tih iracionalnih momentov. I ta iracionalnost nam je pomembna. Ni dovolj samo direktiva. To je ta duhovnost je deloma religijska, en deo, ampak nasploh ta duhovnost je tisto, ki sam koncept Evropske unije v bistvu ne da zanika, ampak sploh ne upošteva, ker misli, da se skozi en mehanistični pristop politike, vodenja same unije ali celo posameznih držav lahko reši vse problemi, ali mislijo, da je rešio probleme, če Erdogan dajo 3 milijarde evrov. To ni rešitev. Ja, če, to je tako, če ne vidiš problema, ga ni, ne, v bistvu, ampak hotel sem še eno za konc praktično. Vi ste bili zelo kritično do neke točke, na kateri se je Slovenija znašla, ne vem, mislim, ja sem si prav zapomnil, da na današnji okrogli mizi ali je eden od kolegov govoril o tem, da pač v tem trenutku ni, ali naj sledimo sosedom, ali naj čakamo na Evropsko unijo, ali naj sami nekaj naredimo, bismo, da so malo dezorientirani v tem trenutku, v bistvu ne. Smo, mislim, to je dr. Kremen Goše zelo lepo to povedal na okrogli mizi in delim njegovo razmišljanje. To ne pomeni, če kritiziramo našo državo, da imamo manj radi. Kritiziramo je, ker smo odgovorni državljani in želimo, da bi ta naša država bila čim bolj funkcionalna, da bi ustvarjala družbo blaginje, družbene harmonije in podobno. In mislim, da to kritiko morajo vsi jemljati na takšen način. Ne da na osebni ali kakšni drugi ravni, da nekdo proti nekomu ima kaj proti. Ampak ta kritika i institucije Evropske unije je u funkciji da bi bile še bolje. To ne pomeni da smo euroskeptiki, ampak odgovorni državljani, so državljani, ki nam ni useno kaj se bo zgodilo
z našo državo, ali Evropsku uniju, ker dejansko delimo mnenje da je to milenijski projekt družitve Evrope i bojim se da će bo padao šengenski sistem ki je uzelo u bistvu pred samim pacem, ki ga dejansko mi kot državljani najbolj čutimo, ker se svobodno sprehajamo znotraj same Evropske unije, pa tudi še nekateri drugi držav, ki izvajajo Schengen, da to dejansko bo veliko razočaranje za državljane Evrope in bo spravilo neko vrsto obupa, da dejansko več ni možno rešiti samo Evropsko unijo. To pomeni, da je Evropska unija še vedno atraktivna. Če imamo toliko število beguncev, ki bi radi živjeli v državah znotraj same Evropske unije, to pomeni da je še vedno atraktivna. Ampak naša naloga, vseh nas, posebej ljudi, ki su izvoljeni najviše pozicije, da je naredio vse bolj atraktivnom. Tudi me žalosti, ko begunci pravijo, ja, mi ne bi ostali u Sloveniji, Slovenija je revna država. Mi moramo narediti da je Slovenija atraktivna država, predvsem za svoje državljane, pa tudi tiste, ki bi lahko, more biti, izrazili želju da bi živjeli u sami Sloveniji zaradi njene atraktivnosti. Izvolite, gospod Juhas, pa zaključimo. Ja, jaz bi samo dodal k temu, da je problem naše države najbrž, ki se kaže seveda potem tudi na vseh ravnih in tudi ravni politike, ko ste rekel, da ne gre za to, da kritiziramo nekoga, ampak da smo veliko krat preveč vsak zagledani vase, premalo pripravljeni sodelovati in seveda tudi v sodelovanju iskati skupne rešitve, ker s tem se krepimo in tudi krepimo medsebojno pripadnost. Tega v Sloveniji še vedno manjka in dokler nekako ne bo te pripravljenosti. Dokler ne bo prisiljenje, dobesedno v bistvu očinu. Bomo kar morali biti prisiljeni v to, da se vendarle v tem smislu odločimo in da gremo preko okvirov, recimo tudi preko okvirov strank, tudi preko okvirov različnih, recimo, včasih celo civilno-družbeno organizacije, recimo, delajo za to, da se pač nekoga promovira in tako dalje. Še vedno je tega premalo, da je pravzaprav naše skupno dobro, tisto, ki ga moramo vsi iskati in poskušati drug drugega spodbujati na tej poti. In to je v kriznih časih seveda še posebej izziv in mislim, da je Slovenija največ naredi, če bo to zrazumela in če se bomo v tem smislu tudi primerno obnašali. Razumem. Da ne bi gledalci napačno razumeli, mi nismo nobeni pametnjakoviči, ki samo kritizirajo. Tudi v okviru svojega posla sprejemamo kritike in kritike su del učnega procesa za nas kod posameznika i kod družbe kod celote. U tem to razumevanje je prevedeno. Če bi rekao, še najveć bomo odnesli od te begunske krize, če bomo se začeli, če se bomo naučili pogovarjati med sabo, oziroma o problemih, ki nastarijo tako begunske, kakor se v drugih usodnih problemih naše družbe. In s tem bo potem tudi naša družba atraktivna, ker ne samo da begunci nočejo prijeti k nam, tudi Slovenci odhajajo ven, celo mladi, recimo, nam odhajajo, na drugi strani pa se sprašujemo, kdo bo v prihodnje še ohranil, recimo, našo deželo. Pa nikoli nismo imeli toliko strokovnjakov, ko zdaj imamo, pa imamo takšno stanje v družbi, kot je. Dobro, jaz bi na te točki mislim, da je to dober zaključek te celotne, ker smo pač res, da nismo samo pod vtisom tega vsakodnevnih novic o incidentih povezanih z begunci, ampak da pogledamo na zadeve malo širše in se vam res zelo zahvaljujem, da sta bila gosta nocojšnja oddaja Vroči stol. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč.